Nadal, Morgenstern, Larinto, Kütel prvi trije, Tupanarjaki, Kasaji. Tri točke in sedem desetinke imel prednosti pred Morgensternom, se pravi, dva metra ima zaloge. Toda preskočiti mora 135 metrov za prevzem vodstva japonski veteran. Ja, odličen skok še enkrat Norjaki Kasaji, ki si bo utrdil mesto v deseterici. 132 metrov je seveda premalo, da bi prevzel vodstvo, 5 metrov in pol krajši od Morgensterna, toda v tem trenutku bo Kasaji prav gotovo na drugem mestu in obeta se mu odličen dosežek, letos najboljša uvrstitev Kasaja, doslej 6. mesto dvakrat v Pradželatu in v Innsbrucku. Ocene med 18 in 18,5. Na drugem mestu.